Pozdravljen, Miha. Pozdravljen. Eto, pa smo ponovno skupaj, se pravi, ampak zdaj z eno tako prijetno novico, ne? To je res, ja. Slišali in videli smo, da sta vidva s tvojo Vesno sedaj skupaj, je to res? To je res, ja. Je res. Povej, kaj se je dogajalo? Kako to, da se ni zgodba z njenim Joškom išla? Kaj je bilo? Vesna je povedala, da je pač Joško je, kak je imel prvo priložnost, je všel. Kasneje mu je dala tudi ultimat, da se naj odloči. En teden mu je dala časa, da se naj odloči, či bo njen ali ne bo njen. Pol se bo pač odločil, da ne bo njen. Podomače takrat povedano, potem bolj kot ne rep med noge pa všel. Točno tako, ja. Ne? Nekaj, tako bi lahko rekli, ja, pa sklepali, ja. Ne? Se pravi, če je odšel od nje. Se pravi, zdaj si ti dobil priložnost, ki si že, bom rekel, nekako takrat navezal, ne? Vesno si rekel, da če se ne bo zgodba med njo in Joškom išla, ne? Da ne bo ratalo vse skupaj, po domače povedano, da si jo pripravljen čakati in jo sprejeti in ponovno poskusiti z njo. Zdaj je to pač prišlo do tega. Realizirano, ja. Imam pač to drugo priložnost, da jo ponovno osvojim. In da pol, pač, kak bi rekel, da zaživimo in boš, skupaj. In boš poskusil s vsemi štirimi, da boš to naredil. Ja, s vsemi štirimi, ja. S vsemi štirimi. Ja, drugo bo. Dobro. Se pravi, kakšni pa so vajni načrti? Verjetno sta se že kaj pogovarjala o tem, kaj si želita, kako naprej in tako. Trenutno so najni načrti, da bi pač naredila kakja otroka, kasneje mogoče tudi kaka poroka. Se pravi, najprej otrok in potem poroka. Ne tisto klasično, kot so včasih rekli, poroka, otrok, ne, in tako. Se pravi, bi raje najprej otroka in potem poroka. Tako je, jaz bi najrejši prej otroka, pa kasneje poroko. Zdaj pa, kako se bo pa strinjala, kako bomo pač realizirala, to pa bomo videli. Pa tudi kaj bo rekel njeno oče, ker sem mislil včasih tako na pogled, seveda, ne. Kar tako malo hud pa straho spoštovanja, a ne? Ne, oče pa mama sta čist prijazna. Sta prijazna. Se nič ne bojiš, ni dobenega strahu. Ne, se dobenega ne bojim, ne. Dobro. Sta čist prijazna, ni straha, ne bi ni strahu. Se kaj bal, ker je. Dobro. Se pravi, kje pa si nameravata ustvariti dom? Oba imata domačijo, v bistvu, ti imaš svojo, Vesna svojo. Bo ona se preselila k tebi ali obratno ti k njej? Jaz pač računam na to, da bi kasneje bi jaz se priselil k njej, ker ona ima večjo kmetijo, pa delamo tudi več, ne, da narečem. Ampak eno z drugim upam, da kasneje jaz pri njej lahko živel. Da bi si tam ustvarila dom. Da bi si tam ustvarila dom, pa družina, pa vse druga. Pravi, torej zdaj, če nekako povzamemo, zaključiva, zvestno sta sedaj skupaj. Sedaj smo skupaj zvestno, ja. Oba sta vesela, srečna in zadovoljna. Sma zadovoljna in drugim, ja. Tako, kmalu naj bi se slišal tudi otroški jok. Tudi upamo, ja. In potem bojo zapeli tudi zvonovi, kot bi rekli. Srpeni zvonovi, tako je. Dobro, Miha, jaz ti želim obilico sreče, da bi resnično vajna pot tekla gladko, uspešno, da bi se imela rada in da bi oba občutila tisto resnično pravo domačo ljubezen. Ljubezen po domače, ja? Ljubezen po domače. Hvala ti. Hvala vam. Srečno.